razstava v Kamniškem parku Evropa, kam so šle vse fabrike, se mi zdi pomembna zato, ker končno kaže oziroma pokaže en del kamniške identitete. In to je identiteta industrijskega mesta, kar se meni zdi za to mesto pomembno. Tega mesta, po mojem mnenju, brez industrije, kot je bila v Kamniku in kot je delno še, ne bi bilo. Razstava predstavlja pravzaprav 7 kamniških tovarn, torej Kik, potem Utop, Eto, Svilanit, Svit, Titan in Stol. Od teh 7 tovarn pravzaprav sedaj v neki obliki delujejo še Titan, Svilanit, Eta in pa Kik. Ostale tovarne pa pravzaprav ne delujejo več in njihovo zgodovino prikazujejo samo še izdelki, stroji in pa ljudje, ki so v teh tovarnah delali. Tovarna Eta je med tistimi, ki na srečo še deluje. Mislim, da je pa to tovarna, ki jo verjetno prepozna oziroma jo pozna vsaj po imenu večina Slovencev in prav gotovo je že kdaj v življenju uporabljala njihove izdelke, če drugega ne, njihovo najbolj prepoznano znamko Gorčica. Gorčico, na kateri pravzaprav je ta tovarna tudi zrasla. Danes sicer izdelujejo še množico drugih izdelkov, ampak Gorčica je bila tista prvi izdelek, in ki je še zdaj tudi eden, mislim, da najbolj prodajnih izdelkov te tovarne. Tovarne Svit žal ni več. Bila je znana po izdelovanju različnih lepil, v kamniškem okolju pa verjetno najbolj prepoznana po izdelavi majolike in drugega keramičnega posodja, kot ga vidimo tudi tukaj na sliki. Žal so vsa prizadevanja, da bi vsaj izdelovanje majolik ohranili v občini, bila zaenkrat neuspešna, tako da zapuščina tovarne je v večji meri predana v Medobčinski muzej Kamnik, kjer si lahko pač ogledamo majolke, ki so jih včasih izdelovali in upajmo, da jih bodo morda še ponovno kdaj oziroma obudili izdelovanje tega izdelka, ki je bil na nek način tudi reprezentativen za različna darila in za te zadeve, s katerimi se je občina predstavljala v širšem okolju. Tovarna Stol je bila zasnovana na Duplici pri Kamniku 1910. leta. Žal je tudi to tovarna, ki ne deluje več, čeprav je imela izjemno dobre izdelke in tudi dobre oblikovalce, med drugim na fotografiji ga vidimo, žal pred kakšnim mesecem umrlega znanega oblikovalca Nika Kralja s svojim slavnim reksom. Poleg tega je oblikoval še množico drugih predmetov oziroma stolov in je to eden redkih slovenskih izdelkov, ki je pravzaprav v New Yorku v slavni zbirki Muzeja moderne umetnosti MoMA. Pred nami tukaj na panoju sta 2 tovarni Kik, torej kemična industrija Kamnik in za mano Utok, ki v bistvu ne delujeta več, s tem, da torej Utoka sploh ni več v nobeni obliki, medtem ko pa Kik, kemijska industrija Kamnik, na svojem področju na severu Kamnika združuje zdaj par različnih tovaren, ki delujejo še v nekih oblikah, vendar ne kot prejšnja tovarna, kot smo jo poznali Kamničani pod imenom Burutana. Torej, Burutana oziroma smodnišnica je izdelovala različne vrste smodnika in zaradi tega je bila pravzaprav ves čas vojaški objekt, zavarovana z obzidjem, ki še danes obstaja, žal v precejšnji meri propada. Je pa to tovarna, ki je dajala delovna mesta oziroma kruh ogromni količini Kamničanov. Če se premaknemo naprej k Utoku, Utok je bil torej tovarna usnja, usnjenih izdelkov.
V začetek tovarne sega v 1924. leta, ko je ustanovil podjetnik Knaflič. Tako da Kamničani pravzaprav Utok so bolj poznali pod imenom Knafličeva tovarna. Ta torej, podjetnik oziroma kapitalist, ki je ustanovil to tovarno, je bil pravzaprav zelo posebne sorte človek, izjemno socialno komponento je imel, v zelo dobrih odnosih je bil z vsemi delavci in se je vedno trudil že pred drugo svetovno vojno, torej za njihove socialne pravice. Izdelki Utoka so bili visoko cenjeni, žal pa so šle zadeve po osamosvojitvi svojo pot in tovarna je žal torej, zaprla svoja vrata in ne deluje več. Pred nami sta pa dva panoja za nekoliko bolj pozitiven zaključek dveh tovaren, ki še vedno delujeta, sicer v nekoliko manjšem obsegu kot v svojih začetkih, ampak kljub vsemu. Tukaj imamo torej, predstavitev tovarne Svilanit, torej tovarne frotirja, brisač, kravat, ki je bila ustanovljena v letu 1937, ravno tako strani enega torej, podjetnika iz Ljutomera, ki se je priselil v Kamnik. Tovarna, kot rečeno, na srečo še danes deluje in izdeluje še vedno torej, brisače, kopalne plašče in izdelke, ki jih mislim, da tudi poznajo več ali manj ljudje po celi Sloveniji. Naslednja tovarna, ki je pa tukaj, je pa Titan, ki je pa, torej njeni začetki pa segajo še bolj nazaj, v leto 1896. Gre pa za tovarno, ki je izdelovala ključavnice oziroma jih še izdeluje. V določenem obdobju tovarna je izdelovala tudi različne gospodinske aparate ročne. Mislim, da ima več ali manj vsako kamniško gospodinstvo še kakšen star aparat, kakšno staro mesoreznico, mlinček za kavo in podobne izdelke. Pri Titanu je zanimivo mogoče to, da je v enem obdobju bil v njem zaposlen tudi torej, predsednik bivše države Tito. Zato nekateri ljudje pravzaprav napačno zaključujejo, da je tovarna Titan poimenovana po Titu, ker pa seveda ni res tovarna Titan, je poimenovana po kovini Titan. Tukaj se pa zdaj nahajamo ob stroju iz tovarne Titan, pravzaprav je to stiskalnica, ki se tudi nahaja v Parku Evropa ob tej razstavi. Mene pravzaprav ta stroj spominja na moje počitniško delo. Naj vas ob tem ob koncu tega pregleda skozi razstavo še povabim, da do 12. septembra pridete in si ogledate razstavo v Parku Evropa v Kamniku. Hkrati vas vabim v imenu Medobčinskega muzeja Kamnik, ki je pripravil to razstavo in vem, da bodo zelo veseli, če imate kakršnekoli spomine, fotografije in izdelke, ki jih lahko predstavite in donirate Medobčinskemu muzeju, da se z njimi povežete oziroma jih kontaktirate.